Po včerajšnjem prazničnem dnevu danes znova sveže novice z štaba civilne zaščite občine Dravograd. Tako, včeraj je bil praznik, za mnoge seveda praznični dan, bom rekel, za štab civilne zaščite, za gasilce, gasilke, slovensko vojsko, normalen, če lahko temu rečem, delaven dan. Včeraj je bilo 246 gasilcev in gasilk in slovenske vojske na terenu, odpravljali, bom rekel, se te posledice naravne katastrofe. Prav tako so na delu številne ekipe, ki odpravljajo, bom rekel, oziroma odpirajo številne cestne odseke po celotni občini. Trenutno seveda večina del poteka na Črniški gori, na Selovco, tukaj v Tiškem vrhu, v industrijski coni, pri Runeto, Velškem Grabno, tako da, bom rekel, vse zadeve odvijajo. Mi imamo sedaj nekako ta spisek vseh teh poškodb na cestni infrastrukturi izdelan, določene preglede bomo še izvedli danes, jutri, tako da bo potem seznam dokončen, izdelan je tudi prioritetni vrstni red, se pravi, kam bomo fokusirali ekipe, sedaj, ko se bo štab počasi, bom rekel, razformiral, ukinil in bo seveda vso to delo potem organizacijsko prevzeli strokovni delavci, tisti, ki so zadolženi seveda za ceste in ostalo infrastrukturo. Vemo, da se bliža 1. september, da bo se pričeli šolski prevozi, zato so vsi ti fokusi sedaj najprej usmerjeni seveda, da odpremo cestne odseke, kjer so še odrezane domačije in pa da se interventno popravijo vse te šolske poti. Vemo pa, da večina teh gozdnih oziroma občinskih cest je tudi šolskih poti, zato je tukaj resnično veliko dela še pred nami. Na eni strani mogoče skrb, da ne bo zadosti strojev na voljo ali ljudi, ki s temi stroji znajo razpolagati, zato bomo resnično poskušali, kar se da maksimalno in pa racionalno izkoristiti vso to mehanizacijo, da bomo poskušali narediti čim več v čim krajšem času. Potrebno je še tudi obnoviti Papežu most, se pravi most, ki vodi na Kronsko goro. Tudi tega čakamo še na ta, bom rekel, načrt začasne sanacije, da bi se lahko vzpostavil potem promet za osebna vozila. Most čez Mislinjo na državni cesti proti Slovengradcu zelo lepo napreduje. Seveda tukaj moram pohvaliti ekipe voca, ki na tem delajo. Verjamem, da bo ta most dokončan, tako kot je bilo rečeno, se pravi konec naslednjega tedna. Pri sami izvedbi mosta bo sodelovala tudi slovenska vojska z svojimi inženirci, ki jih pričakujemo konec tega tedna. Ostala, bom rekel, dela na industrijski coni se nadaljujejo, tudi pri Runeto se zadeve na rekovajih seveda normalizirajo. Je pa tam še, bom rekel, res ogromno dela, da se bodo spostavile koliko toliko normalne razmere. Kar nekaj ljudi je zdaj v teh dneh končalo z dopustom, tistih, ki so tukaj pomagali. Veliko teh ljudi je svoj dopust žrtovalo za to, da so priskočili na pomoč. Imate zdaj morda težave z kadrom, številom prostovoljcev? Ne, mi težav s tem nimamo. Mi smo do sedaj opravili čez palec več kot 40 tisoč prostovoljnih ur, tu govorim ure brez seveda slovenske vojske, več kot 40 tisoč ur, ki so jih vsi ti gasilci, prostovoljci vložili in pa seveda štabovci vložili v, bom rekel, odpravo teh posledic. To so enormne številke, če jih pretvorimo v denar, so še toliko večje, tako da resnično jaz se moram zahvaliti in se bom še veliko krat vsem tem, ki so tako prekinili dopuste, dali svoje dopuste, svoj prosti čas, prišli in pa pomagali našim občankam, občanom, da smo v res nekem, bom rekel, dokaj kratkem času vsaj za silo posanirali to naravno katastrofo. Kar nekajkrat smo že omenjali cestno povezavo Črneče-Libeliče, trudite se, da bi jo končno danes vzpostavili? Tako, cestna povezava Črneče-Libeliče je še trenutno zaprta, gre za velik plaz, ki se je vsu na to državno cesto, koncesionar podjetje Voc, tam to naplavino, ta nanos odstranjuje. Nekako danes, če bo uspelo seveda očistiti tisti propust, ki je tam zamaščen, bi se naj cesta odprla, če pa ne, pa verjetno v jutrišnjem dnevu. Kako pa je stanje z plazovi, se umirja? Stanje trenutno je stabilno, plazovi, kot sem povedal, trenutno 241 na tem spisku.
čakamo seveda na tiste, bom rekel, bolj detaljne načrte, ki nam bodo pokazali tudi potem trajne sanacijske ukrepe. Še enkrat gre za resnično ogromno dela in tukaj bo nam morala država stopiti nasproti, ker ne nazadnje ljudi, ki, bom rekel, so iz te stroke, ki vlade takšne stvari, ni ravno veliko, katastrofa po velikem delu Slovenije pa zelo obsežna. Še en fenomen se je pojavil sred Dravograda in sicer pitna čista voda v bistvu teče iz pritličja hiše. Kako boste reševali tisto? Tako, mi smo do stanovanske hiše že upravili več pregledov, tudi bom redo naredili te posebne meritve. Ja, očitno je ta plaz pod Grajsko bajto prestavil neke žile, tako da se je v kleti te hiše pojavil dokaj močan izvir. Po meritvah sega celo 260 metrov globoko. Stroka bo povedala, kaj tam narediti, ali se da to, bom rekel, odpeljati stran, ali pa bodo morda potrebne kakšne druge rešitve. Bi pa še mogoče tudi dodal, nisem nikjer omenil, te majice, ki jih nosimo s srcem za Dravograd. Majica je seveda bila nekako spontano dana v našim gasilcem, gasilkam, z željo, da jih seveda spodbudimo, da jim pokažemo, tudi seveda vsem, ki jim pomagamo, da to delamo s srcem. Zato je bila tudi ideja, da se majice ponudijo občankam in občanom v prodajo z dobrodelno noto. Majica stane 10 evrov, prodaja se tukaj v Špic baro in skupiček seveda bo pa šel za odpravo vseh teh posledic. Jaz se zahvaljujem vsakemu, ki seveda bo to majico kupil in s tem ta simbolni znesek namenil tudi, bom rekel, za pomoč našim sokrajanom. Štab civilne zaščite pa je formiral tudi nekakšno skladišče pomoči za vse, ki bi to potrebovali. Nahaja se prav tako tukaj v dvorani Špicde oziroma v stavbi Špicde. Tako, mi imamo tukaj to skladišče, kjer se je zbirala vsa ta pomoč, ki je prihajala v Dravograd. Veliko smo je poslali tudi naprej. Mi smo bili eni izmed prvih, ki smo tudi spostavili zračni most z občino Črna. Takrat poslali prvo donacijo, poslali satelitsko anteno, da so sploh prišli do, bom rekel, signala telefonskega. Občani, ki to potrebujejo, se seveda lahko oglasijo tu, tudi Center za socialno delo nemoteno deluje. Tam so vsi ti podatki zbrani in seveda, kdor rabi pomoč, naj se oglasi in jo bo tudi dobil. Tukaj še dodam, da imamo dva računa, ki sta odprta za zbiranje denarnih prispevkov, eden na Rdečem križu, eden na naši občini in tukaj srca hvala vsem, tako podjetjem, posameznikom, ki ste darovali. Ta denar bo resnično več kot potreben, ker škoda na celotni cestni infrastrukturi in pa na ostali, bom rekel, komunalni infrastrukturi je resnično ogromna. Snemalcem sva se danes podala na Selovec, kjer je večje število plazov, ki so se utrgali v času nalivov. Del ceste še vedno ni prevozen, zaradi udorov cesta je razpokana in zato ni primerna za promet. Izvajalci se trudijo spodnji del ceste očistiti večjih nanosov, na delih, kjer je poškodovana, pa čakajo priporočila strokovnjakov, ki bodo določili način sanacije. Pogovarjali smo se z domačinom, ki je povedal, kako je bilo v času neurja. Ja, je bilo kar pestro. To je bilo petek jutro, ko smo vstali, pol šestih, je bilo to vse zalito. Gor do tete škarpe, jaz sem imel to drve naložene, so bile vse zasute, nekaj je bilo v spod, v lesu. Samo pali smo sami kar hitro v akcijo, pa goznik, iglijank, bokovnik, ne več. Pa smo neko tudi dvej neh riješili cesto, da smo lahko določeni šli na šiht, ene smo bili doma. Pa smo pa tudi čakali, noben ne vedel, kaj, a bo pride še zadi, kaj. So sosede spodne kotnike selili. Samo sreča zdaj pravi, da se to umirilo, so lahko prišli nazaj. Koliko je župan govoril z njima, pravi, da bojo zabili nekaj pilota, da bomo malo bolj varni. Drugače pa vprašanje, kaj bo spet, ko bo kak velik naliv. Dol se je pa dorih 300 metrov, pa velika gmota je gre pri Zabrčin, ko bi naj drknal dol se. Tako da mi smo malo više, ni take, ni straha toliko, ko pa za sosede je pa problem. A kdaj v preteklosti recimo bilo že tako plazavito? Bilo je leta, ne vem, 2015, je te fejs bilo samo, ni ceste zasulo, prinesla dosti ti grabni.
Vse to zdaj vidite, to je bilo tako kamenje, da sploh ne moreš se predstavljati, da lahko to voda prinese. To je tekla dosto tako mislim, ja. Samo zdaj ga ni. Ste videli, kaj, to je tako hodvorniški potok. Čeprav so vonta še tri taki. In sploh ne veš, odkot je ta voda. No, grobar vrh je na drugo stran, z druge strani ne more priteči. Tako da mora še gora biti neki, ne vem, res neki izvir močen, ali samo to je težko najti. To je sama voda zgodna, moje bajto. To je vode nemogoče. No. Za katero prej verjetno niste niti ne vedeli? Mi za še to, jaz imam bajto v redu, hvala Bogu, meni ni prišla voda. No. Samo zadi gre za hišo, to je bilo, po mojmo je šel nekdaj plasko, je ravnina, samo to je, ne moreš najti tiste prave žile, da bi lahko vodo spelo na pravo stran. In to teče pri vsaki luknji. Samo je pa sreča, res tudi sosed je isti, noter, zaenkrat nismo imeli mi, da bi nam zasovo kaj. Edino teto cesto pa dopročen tjano, drugače pa moramo biti srečni, da smo jo tako odnesli. No, kar nekaj plazov je zdaj tule gor na tej cesti, tudi cesta je precej napokana in ja. Zato tudi nevarna. To je on ta proti skrijerju, tam sem tudi jaz bil doma prej časih. Je celo neprevozno zaenkrat, dokaj ne bo gotovili, kaj je, a bo. Tako da oni avto ne pušajo pri sosedu. Vem pa, da je zdaj težko, po drugot je še večji krize, niti ne morajo do šihta. Ja. Tako da mislim, da se bo porihtalo. Samo sreča, da bo zdaj lepo vreme, da se to vode oteče in malo posuši. Pa mislim, da bo vred. Je sosede kaj strah, kaj pravijo? Ja, tako veš, noben mu ni vseeno. Poslušaš, ko zanč tisti naljub bil po noči, smo bili vsi še spoda gledali. Bo. No, sicer nije, ona doja se bo tako izseljena teže, se bo presejeno v Bukovski. Zdaj pa tudi ona, normalno, za eno žensko je drugače, ne. Normalno, da je strah, kaj bo, a bo prešel naprej. Samo zdaj župan je rekel, da se je umiril, ko so imeli neke sonde na to. Tako da imamo malo bolj mirno. Sveš se pa drva, ki vam je odplaknilo, ja, mogli spet. Dni, stroj pa spet sej, vidite, kako so usrani, nekaj smo jih že sprali. Pa tudi tu, lej, hvala Bogu, da ni bo kaj hoši. Vse se porihti. Gospa Jožefa Cokan naj jo je peljala po delu Selovca in poleg številnih vdorov pokazala tudi žalostno podobo gozda. Številna drevesa še vedno ležijo po gozdnih tleh, že vse od vetroloma. Mnoga so sicer spravljena ob rob ceste. Zdaj, ko je leta uničena, jih ni možno spraviti v dolino. Ta težka, debela, debla pa lahko ob ponovnem večjem nalivu spolzijo po pobočju in sprožijo nove plazove. Thank you.
Ob teh nalivih se je zložilo veliko dejavnikov, ki so pripeljali do katastrofe, ki smo ji bili priča. Zagotovo bo potrebna temeljita analiza in hitro ukrepanje številnih deležnikov. Tu so mišljeni upravljavci vodotokov, lastniki gozdov, država in drugi, ki bodo morali poskrbeti, da bodo struge hudournikov očiščene, poglobljene in urejene, ter da bodo gozdovi sanirani, počiščeni in hlodi redno odstranjeni. Jesen, ko lahko pričakujemo prav tako večje padavine, je namreč pred vrati.